Prireditev s pestrim programom so začeli že v zgodnjih popoldanskih urah. To romsko noč nekako delamo, da bi združili Rome in nerome, da se dobijo na eni takšni lepe prireditvi v romskem naselju Boriha. Vrstili so se glasbeni in plesni nastopi, kmečke in športne igre, skupaj z Ljudsko knjižnico Metlika so pripravili ustvarjalne delavnice, v njihovem romskem inkubatorju pa odprli modro polico. Za začetek je dala nekaj knjig Ljudska knjižnica Metlika, ostalo pa verjamem, da bodo danes prinesli občani Metlike. V okviru projekta Romi povabljeni v knjižnico so že doslej omogočali romskim otrokom izposojo knjig med počitnicami. Tako da te knjige so vedno dobro izposojene, se berejo, tudi vrnejo se v knjižnico oziroma v ta prostor. Zdaj pa sploh, ko bodo imeli modro polico, bodo lahko sami in bolj pogosto segali po knjigah. V metliški občini imajo sicer 4 romska naselja in vsa so opremljena z vodo in elektriko. V naselju Boriha, kjer so lani uredili hidrantno omrežje, pa že načrtujejo tudi ureditev kanalizacije. Poglejte, lahko rečem in sem vesel, da res nekih težav posebnih nimamo pri nas z romsko populacijo. Vendar se župan boji, da bodo težave z legalizacijo stav po romskih naseljih. Zdaj je pa velik korak na sami romski populaciji, kajti občina jim pa ne more gradbenih dovoljenj pripravljati. To je nekaj, kar si mora vsak posameznik sam narediti. Ker je to velik zalogaj, bodo apelirali na državo, da jim pomaga, dodaja Zevnik.